Mislim pa, da zdaj lahko rečem, da sem končno odkril skrivnost, kako moram kolesariti, da mi v zadnjih dveh letih ni niti enkrat padla motivacija. Živjo, en lep kolesarski pozdrav. Danes je tako pretežno oblačno vreme, ampak pomlad dela na polno in imamo prijetnih 21 stopinj Celzija. Smo v velikonočnih praznikih, uro smo prestavili, tako da si lahko obetamo dolge, dolge, svetle popoldneve. Jaz sem na svojem kanalu pred časom že snemal video o kolesarski motivaciji in tam sem tudi povedal, da mi je brez izjeme vsako leto vsaj enkrat ta motivacija padla. Enostavno se nisem čutil, nisem najdel prave volje, da bi se odločil za kolesarjenje in potem je minilo par dni, včasih tudi tednov, preden sem spet zbral tiste moči, predvsem psihične, da sem se odpravil na kolo. Ker je motivacija kar precej pomembna tema, kar se tiče kolesarjenja, sem se odločil ta video posvetiti vsem tistim rekreativcem, ki včasih ne najdejo pravega zagona, da bi se odpravili na kolesarjenje. Veste, jaz sem tak zelo preprost človek in najbolj so mi všeč preproste in elegantne rešitve. Če bi mogel sebe opisati v matematičnem smislu, bi rekel, da sem tak, kakor en pokrajšan ulomek. Najbližji ulomek mi je nekje 1/5. Če mi uspe z 20% truda dosežti 80% uspeha, je to to in ne rabim povsem nič drugega. To, da sem zelo naenostavno narejen, se vidi tudi potem, da točim v bidone navadno vodo. Pri snemanju videov imam kamero obešeno kar na traku okrog vratu. Oblačim se v drese Nakamura iz Intersporta ali pa v drese, ki so mi jih podarili drugi. Tako na specialki kot tudi na gorskem kolesu uporabljam iste čevlje in še bi lahko našteval. Zelo napreprosto je vse skupaj. Seveda pa moram tudi jaz, tako kot vsak drugi kolesarski rekreativec, pač na kolesu trenirati. Moje mišljenje je tako, da treniram med tednom zato, da se lahko v soboto ali pa v nedeljo odpravim v kakšni dobri družbi na izlet. In jaz upam, da to ne bo nikogar presenetlo, ampak jaz res ne treniram za olimpijske igre, ne mislim iti na Franjo in ne vidim se na Diagonali 300 iz Goričkega v Piran. In če nimaš v načrtu kakšnega tako visoko letečega cilja, je še toliko težje ohraniti motivacijo za treninge, vseeno pa bi rad bil kolikor toliko fit, da me na nekem coffee ride-u ne bi prijatelji čakali. Jaz sem si poleg tega zadal še en cilj, ne le da iščem motivacijo zase, želim jo najti tudi za vas. Tako recimo na Stravi javno objavljam vse svoje proge, vsa kolesarjenja. Tisti lokalci lahko izkoristijo kakšne te cestice, ki jih še ne poznajo. Vsi ostali pa lahko pogledate moje čase, hitrosti in si rečete, lej, če je tip naredil 50 km s 500 višinci in povprečjem 24 na uro, pa mogoče to zmorem tudi jaz, oziroma ga lahko celo premagam. In rad bi tudi povedal, da mi res pomeni ogromno, ko mi kdaj pa kdaj kdo v komentar napiše, kako so ga moji videi motivirali. Kar se je pri meni spremenilo v zadnjih dveh letih, je to, da sem si nabavil senzor srčnega utripa. Imel sem jaz ten tak senzor že pred 18 leti, ko sem za 35. rojstni dan dobil uro Polar s srčnim senzorjem. Ampak pri teku so te stvari malo težje. Jaz takoj, ko sem začel laufati, sem prišel na 155 ali pa več in kaj dosti tega utripa nisem kontroliral, niti se z njim ukvarjal. Ko sem kasneje začel malo bolj resno kolesariti, pa srčnega utripa nisem meril in tudi na kolesu sem imel samo tisti navaden števc Sigma, ki je kazal hitrost in čas. Kar je meni bilo takrat najbolj pomembno, je bila povprečna hitrost. Rezultat tega pa je bil,
da sem popolnoma vsako kolesarjenje šel na polno, kolikor je šlo. Včasih sem tudi naredil 90 km s povprečjem 30 na uro. In šele danes, ko tale utrip malo bolj zares merim, si predstavljam, da sem jaz mogoče takrat ure in ure prekolesaril v coni 4, brez pomisliti, kako to lahko škodi meni, oziroma kako neproduktivni treningi so to bili. In zdaj bo nekdo na glas rekel, kaj ima veze srčni utrip z motivacijo. Jaz vam želim predstaviti dve tehniki. Ena je 100% povezana s srčnim utripom, druga je pa povsem psihološko-filozofska. Kar se tiče srčnega utripa, je moj sistem ta, da nikoli ne odpeljem dveh visokointenzivnih treningov zaporedoma. Če se grem en dan preganjati po Krasu ali pa po Goriških brdih, drugi dan zagotovo sledi počasna vožnja v coni 2. Mogoče ste tudi sami že slišali in zadnje čase opazili, kako je ta cona 2 oh in sploh. Jaz ne mislim o tem razpredati iz kakšnega strokovnega vidika, ampak to povem čisto tako iz lastnih izkušenj. Mogoče se cona 2 res zdi brez veze, ko se ti voziš 23-24 na uro in se ti zdi, da ne treniraš popolnoma nič. Sem pa jaz pri sebi opazil, kako sem samo v 4 mesecih v coni 2 lahko spravil povprečno hitrost iz 22 na uro vse do 27 na uro. Se pravi, vozil sem se z utripi med 110 in 130 udarci na minuto, svojo povprečje sem pa dvignil za 5 na uro. In to je pokazatelj napredka, zaradi katerega sem začel verjeti, da tudi treningi v coni 2 zelo, zelo pomagajo. Dober učinek treningov v coni 2 je pa tudi ta, da ti prideš z kolesarjenja dobesedno spočit in komaj čakaš, kdaj boš spet šel. In si naslednji dan spet pripravljen, da narediš kakšen dober klanc ali pa kakšne močne intervale. Če bi lahko treniral vsak dan, potem bi šel en dan visokointenzivni trening, drugi dan cona 2, tretji dan intenzivno, četrti dan cona 2. Vendar tudi, če bi bil v penziji in če bi imel vsak dan idealne pogoje, bi si v enem tednu sigurno vzel en dan počitka. In potem spet nadaljuješ treningi tako po istem vrstnem redu naprej. Jaz pri sebi nekako gledam tudi tako, da približno na vsake 3 tedne naredim en četrti lažji teden. Da mogoče odpeljem še kakšno cono 2 več, oziroma kakšno krajšo progo, pač enostavno, da ne pretiravam. In potem grem lahko v peti teden spet malo bolj napolno in se mi zdi, da tako počasi v nekih stopnicah tudi napredujem. Vse to, kar vam jaz govorim o mojih treningih, morate jemati skozi perspektivo, da imam 53 let in 100 kil. Kakšni moji mlajši gledalci, ki še tekmujete, trenirate v klubih, vi kar lepo poslušajte, kaj vam reče trener in se ne zanašajte na te moje ideje, ki sem jih nekako odkril sam. Drugi način, ki sem se ga navadil, da mi ne bi manjkalo motivacije, je pa ta, da skoraj vsak dan pogledam na zemljo iz neke zelo oddaljene perspektive in si rečem, lej, na tem majhnem planetu se je po nekem čudežu razvilo življenje in jaz imam to srečo, da sem delček tega. In potem s tako miselnostjo si rečeš, lej, če bom danes najdu izgovor, da ne grem na kolesarjenje, potem najboljš, da ne grem nikoli več. Jaz pravim tudi, da je treba to pozitivno naravnanost ohranjati s krančkom navihanosti, na primer pri kreiranju kakšnih inovativnih kolesarskih prog, in pa s kančkem humorja, ko pripelješ kolo na servis in opozoriš serviserja, da je ketna še vroča. Ali pa mu pokažeš, kako je zadnja guma uničena od speljevanja. To je to, zdaj veste. Pejte na kolo, želim vam varno vožnjo in čim več lepih kilometrov. Hvala vam za pozornost in se vidimo prihodnič. Čau, čau.